V Sloveniji v tako imenovanih posebnih zavodih še zmeraj živi več kot 4000 ljudi. V Evropi v povprečju v zavodih živita 2 človeka na 1000 prebivalcev. V Sloveniji pa kar 11 ljudi na 1000 prebivalcev. To je v nasprotju s Splošno deklaracijo človekovih pravic in s Konvencijo o pravicah invalidov, katere 19. člen pravi, da imajo ljudje z oviranostmi, tako kot drugi, možnost izbrati stalno prebivališče in se odločiti, kje in s kom bodo živeli, in jim ni treba bivati v posebnem okolju. Zavodi, v katerih živijo ljudje z dolgotrajnimi oviranostmi, so totalne institucije. Bivanje v njih je uniformno. Vstajanje, prehranjevanje, osebna higiena in druge aktivnosti potekajo v skupinah in po točno določenem urniku. Izkazalo se je, da naj so ti zavodi še tako lepo urejeni. Človeku vedno odvzamejo samostojnost, zasebnost in individualnost ter poteptajo njegovo dostojanstvo. Tam nastanjeni ljudje so zaradi tako organizirane podpore trajno izločeni iz skupnosti in družbenega življenja. Mi, ljudje zunaj, o ljudeh v zavodih v glavnem ne vemo ničesar. Kroži pa v njih veliko predsodkov, češ da so nevarni sebi ali drugim. Ljudje so v zavodih, ker še vedno nismo organizirali podpornih storitev v skupnosti, v kateri živimo. To je zastarel pristop. Glede tega smo v Sloveniji res zaostali. Skrajni čas je, da tudi v Sloveniji poskrbimo, da bodo ljudje ustrezno in primerno podporo dobili tudi izven institucij in da nikomur ne bo treba oditi za zavodske zidove. 42/3. Izvedite več o ljudeh, ki živijo v posebnih zavodih. In skupaj z nami podprite spremembe, ki bodo v korist vseh.